Živjo. Moj današnji gost je človek, ki je iskal način, kako bi se bolj povezal s svojima otrokoma in postal senzacija YouTube v Sloveniji. Nisem pričakoval, da bo tako odzival. Ne? Je medijski oblikovalec, ki je iznašel novo, sodobno obliko kuharske knjige in pritegnil množice. Težko je reči, da je nek recept tvoj, ker mislim, da je vse bilo že skuhano. Rečemo, najdem neki recept, ne? In ga malo po svoje prilagodim. Je mojster product placementa. Hotel sem, da je nekaj, kar je mojega zmeri v receptih. To se pravi, lesko vačko daš palačinke in pol itak, to sem fotor tako kuha. Je trenutno najpopularnejši kuharski vloger v Sloveniji. Ne bi rad bil prepoznan kot neki ful kuhar v Sloveniji ali pa kaj toga. Moje cilje so še dosti več. Ne? Moj gost je Miha Robnik, bolj znan kot Dans Fotr Kuha. Uživajte v najni vožnji in dober tek. Servus. Zdrav. Kaj, dej? Ne vem, se roke dajo, se komovci dajo. Jaz, ne vem, kako pa sem. Živjeli. Te roke. Lasi, kaj veš to, jaz ne vem, vse pozabim. To sem se nekaj prinesel, pa se lahko razsledimo. Sveda. Sveda, odlično. Lesko, vačko, da nam škodabo. Veš, to je pa pork rap. Ja? Šmiržajfa za praste. Čak, in to je tvoj proizvod? To v bistvu delajo za čim bi pika si za mene. Razumem, ampak ti jim poveš, kva ne namešajo. Tako je. Ej, a začnemo mi dva? Lahko, jo. Akcija. Jo, kar. Gasa. Kako misliš, da sem te jaz predstavil, pa kako bi ti želel, da te ljudje prepoznavajo? Jaz sem multimedijski oblikovalc. Ja. Rečemo multimedija oziroma marketing, vse to je moje delo. Ne? In rečemo Dans Fotr Kuha je eden od mojih produktov. Ne? Okay. Ne bi rad bil prepoznan kot nek ful kuhar v Sloveniji ali pa kaj toga. Moje cilje so še dosti več. Ne? A tako dolgoročno pa ne boš v hranu tega vloga? Zdaj vsaka stvar enkrat mine. Ne? Ja? Nič ni večno. Ne? In škoda se obešati na neki pa pol upati, da boš nekaj od tega skozi živel. Ne? A kako pa meriš uspehe? A te ogledanost, video? Pa tako, ja, zdaj malo imam te od Google Analyticsa do YouTubeovih analitik, do Facebookovih, okay. Ne, to vidim zdaj zadeva. Kako si pa začel? Jaz sem to bral, da si v bistvu imel to kot nek prijem, kako se zbližati z otrokoma. Zdaj, čist na začetku, začela se je, jaz sem delal za eno stranko, naroči ribe.si in mi smo se pogovarjali, kako bi bilo dobro narediti en video, a ne pač na kak način bi ljudem približali to, ker Slovenci ne jemo ribe, glih ne bi nekaj. A ne? In mi sem rekel, dajmo, zakaj ne bi ljudem dali malo več znanja o tem, a ne? Pač narediš en simple recept, da je malo zabaven in medtem, ko gledaš, se tebi zalušta ribe in jo naročiš. Mislim, sicer ni glih nekaj pri prodaji se povečalo, ampak je bil pa odziv na video, ful zabaven, zanimiv. Pa sem se začel malo s tem igrati, pa malo analizirati, kaj se po YouTube gleda, kaj se dogaja in sem se odločil, da bi začel te video. Je pa res ta zgodba tudi, glede na to, da sem se ločil, 5 let nazaj in je bilo to kar boleča zadeva. Ogromno je teh očetov, ko kaj sem se ločili, pa mogoče niso bili niti veliko doma, ne, mi je šofer, ki je taka, kaj sem, pa gre družina na razni, on zdaj ima te otroke in mora se jim posvečati, ne, je pa tudi, da rečemo, moški ne kuhajo tako zelo, čeprav vemo, da moški bolj kuhamo. In sem to nekak povezal in to pol probal predstaviti, v to zapakirati. Ne? Ampak zdaj publika je pa po moje kaj, so bolj otroci, kot pa samski moški. Zdaj se je ful spremenilo, ful je smešno. Rečemo, od 10 do 14 me ful obožujejo. Pa moški od 35 do 40, tak nekaj toga. Ne? Jaz mislim, da si odkril nov format kuharske knjige. Ja, jaz tudi mislim, da. Ne? Ker rečemo, zdaj videl sem, pisalo mi je, rečemo, dosti ljudi mi piše nazaj. Ne? Ogromno malih, ne? Jaz sem zdaj kuhat začel zaradi tebe. Ali pa žensk celo, je moj ded zdaj kuha, ne? Pa tako, ne? Svaka čast. Pa tako. Jaz mislim, da ta družben vpliv, ne? Na ta trend kuhanja je celo večji, po mojo, od tega tvojega vloga, kukor do master šefa, ker tam vse malo preveč znanost delajo iz vsega skupaj. Ja, po mojo, da tudi. Mi sporočaš, ej, tudi ti si sposoben to narediti. Ne? Ja, tako, ne? Ker tam pa dobiš občutek, nihče ni sposoben tega narediti. Ja, tam imaš feeling, wow, tam neke mreže iz cukra, pa kaj sem, neke stvari, ko sploh nisi slišal za njih. Jaz, ker jaz tudi poznam, rečemo, ko mi po tleh pade, ali pa ko se mi preveč suje, ali pa povem, ja, pa ne, tako so ljudko snes, ko pa mi bo dobro. A te recepti, ki jih predstavljaš v svojih videoh, so tvoji? Težko je reči, da je neki recept tvoj, ker mislim, da je vse bilo že skuhano. Jaz rečemo, najdem neki recept, ne, in ga malo po svoje prilagodim. Glavno mi je, da so stvari, ki jih lahko imaš v hladilniku, ne, pa da ni treba zdaj iskati neke mangotove korenine iz kaj sem, kje boš to kupoval, ne. Najbolj popularen, ko sem gledal statistike video in tako je, so te vroče picke, ne. Tako, ja. A te kdaj povabil morda kak pap
da je to njihov finger food. Ker to je pa res idealno, ko ima nek dec, ne vem, 4 pive v riti. Ja, to je še eno picko, ne, pa je. Ne. Pa simpel je za narest, ne. Tako, tako. Neke ideje so bile, sicer ne gli za picke, za neki druga smo delali kročito se, da ne, ne kot stalno, sam za nek dogodek je bilo. Ne. Ko sem te jaz predstavljal, ne, pač sem rekel, da ste človek, ki je izumil kuharsko knjigo na novo, nov format. Ne. Nekih stvari zelo težko nekaj novega poveš, lahko pa poveš na nov drugačen način. Ja. Sem zdaj tep to uspel, ne, s tvojim vlogom. Ne. Ja. Drugo je pa, da zadev temo, ne. A veš, najbolj prodajane knjige med vsemi so kuharske knjige. Ti si pa tukaj najdeš še nek zelo atraktiven način. Ne. Mislim, da sem res fajn najdu način, ne, ker je nekaj enostavno pa vse in fajn, fajn valim reklamo tudi noter. Ne. No to sem rekel, da si mojster product placementa. Ne. Jaz se spomnim, ko sem bil mulo, so mi včasih se v termin risank usedli male tajne velikih kuharskih majstva. Ja, ja, in vse na koncu dale još jedna žlica vegete. Ja, ja, ja. No, to ti imaš pa Leskovačka, ti je podpisno. Leskovačka ne pozabite, ne. Ampak Leskovačko daš ti še v palačinki, mi rekel sin. Ja, posod je doma, ne. Hotel sem, da je neki, kar je mojega zmeril v recepti. Kjerkoli recept, ko vzameš, pa to dodaš, pa pride moj recept ven. Ne? In isto, pol, to se pravi, Leskovačko daš palačinke in pol, itak, to sem foter tak kuha. Ne? Kaj je bila najprej Leskovačka, pa smo pol foter kuha, vlog me redel, a bilo obratno. Ja, bil je foter kuha prej, Leskovačka je pol prišla. Kva so tvoje ambicije? Kaj imaš recimo nek cilj tako poslovne narave s tem? Pač svoje izdelke si začel delati, Leskovačka, porkrab, kuhle, pol imamo kaj še predpasnike. Manjkajo pisanj še hudiji pa ja, nož. Tako, ja, nož je tudi, ja. Aha, s tem nožem si se uklal na Masterchefu. Ne, ne, to sem se z njihovim. No, ampak sem slišal, da ja. Nič mi ne vidiš, ne. Vidiš na fotor kuha naprej neko nadaljevanje? Ja, vidim še sigurno leto, dve še iz tega, da še bo okej. Okay. Se pravim, zelo je nepredvidljivo, nisem pričakoval, da bo tak... A lahko živiš od tega? Težko, zdaj rečemo, da imam približno kakih 800-900 evrov prihodkov. Ne. Koliko tega je oglaševanje? Ko pa vem, YouTube mi da približno 17 evrov, 6-17 evrov na mesec. A, za milijon ogledov na leto? Ja, zdaj, jaz sem šele zdaj reklame gordo, ne, prej še nisem imel, to je en cent na klik, ja. Ne. Mm-hmm. Se pravi, večina še zmer prinese prodaja tih tvojih artiklov? Ja, tako, pa nekaj dobim, rečemo, zdaj prav, da bi dobil plačeno oglaševanje, še nisem na ne proizvodov. Recimo, video, kaj sem, naredil si dober placement za Boschov mešalnik, za ribe, ja, za začimbe. Ribe so bili moja stranka, tako ali tako, ne. Se pravi, itak sam sebi dobro delam, ne, če jih oglašujem. Boš mi je dal za Jurija mešalnika, ne, pa vse priključke, itak, da sem naredil, ne. Nisem niti dobil denarja. Za začimbe smo se skompenzirali, potem za začimbe, da mi jih oni filajo, jaz malo oglašujem. Za začimbe, tako ali tako moraš imeti. A ta tehnično delo tudi sam delaš? Vse delam sam, ja, tako. Vse snemam, kuham. In to mi je mogoče po eni strani interes iz tega levan, da bi tole nadaljevati v pač takom smislu, da bi se dalo živeti, ali pa da dobim neko oddajo, kaj sem na RTV, ali pa nek. Kažem si pa kle obliko te oddaje zamišljaš? Ja, to zdaj še tudi nastaja, ker nameravam tek narediti en pilot, ne, pa ga pol predstaviti. Bilo bi nekaj tudi v smislu malo, da se vključuje druge ljudi, ali da imam goste, ali pa da imam mogoče celo, to je bil en predlog, je bil, da zmeri bi en drug kuhar učil, enih 10 tečajnikov, zmeri bi druge kuhali, ne? Da bi se restauracije menjala, tečajnike menjali. Druga pa je pač studio, ne? Pač pa noter, pa zmeri kakega gosta. Pa tako. Ampak bolj na tak smešen način, pa da se nekaj dogaja. Viš, recimo, jaz se sprašujem, zakaj delaš voiceover? Ja, lažje je, ker fora je, da nimam nič pripravljeno. Ne? To v bistvu, kar se tiče teksta v voiceoveru, pa to je v bistvu vse čista improvizacija. Ne? Luci pa Mirko sta kdo? Tvoj glas? Tako, ja. Aha, sam na efekt čez. Tako, ne? Samo malo spremenim ton. Ne? Malo Mariborski na glas, čuj. Jaz sem šel gledati najprej na YouTube, kaj se najbolj gleda. Ne? In je bilo kuharski videi, pa mačke, pa DIY videi. Pol sem to skoraj se združil. Ne? Se je ful primilo. Ne? Tako, ne? Ej, a misliš, da ima ta projekt priložnost za internacionalizacijo? Ja, to so že tudi eni testi nareti, tako narečijo ruskimo. Ne? Then you put a little this and a little that. En tak, ko je malo štorast, pa, ne, pač, ampak skuha. Ne? Je pa res, da tam je konkurenca ogromna. Ne. Koliko porabiš za tega, da recimo narediš eno oddajo? Da bi lahko reklo, ena ura za eno minuto. Se pravi, 3-minutni video mi vzame 3 ure, rečemo. Ne. Zmeri imam isti komad. In jaz prvo noter vržem vse videote, vse pospešim na 2, ko jih pa režem po ritmu muzike,
pol pa grem voiceover in pol v bistvu pazujem, kaj delam in komentiram. A poimenovanje jedi, to se sam zmišljuješ, ali imaš kakaj pomoči? Ja, tudi sam, pa tudi, v bistvu, to tudi nastane. Daskrat ima projekt drugačno ime, kot pa pol na koncu. Tako, v poslovnem smislu, vidiš kakšne usporednice med tabo pa komotarjem? Ja, mogoče. Jaz bi na en način rad tudi moje kuharske video te pol vpletu, vse sorte reklame, a ne? Da lahko oglašujem stvari, zato ker je ljudem zanimivo gledati video, ker malo sumim, da dosti ljudi sploh ne gleda zaradi recepta, a ne? Pač sam zaradi mačke. Ja, ali se zabava, ne? Zahec, ja, tako, ja. A ne? A imaš kakšnega vzornika, imaš kakšnega followera, kaj ga spremljaš? Inspiracija mi je šef John od Food Vicious. A je sicer zelo mojster kuhanja, ampak v mesma kak je tak, pa kar dej malo še, dej malo. Mene je bilo to flušeč, a ne? Ja. Jaz sem to pa še malo intenzivitiral, kak bi rekel, ne? Še bolj po domaču govorim, pa še bolj mi kaj pade. Kdo je imel več koristi od tvojega sodelovanja na Masterchefu? Fotor kuha ali Masterchef? Težko rečem. Fotor kuha, jaz sem imel kar, no mislim, se mi je poznalo z enih 15%. A je se ni podvojil vse skupaj? Ne, tako zelo ne. Nim pa tudi mislim, da, ker je bilo, kar se je videlo pol, ko sem šel ven, folk ful razočaran, pa ne bomo več gledali. Kakšen ti bil experience na temu Masterchefu? Meni se te zdi, da ti nisem prav veliko živel. Masterchef sem ene bebe prijavljal, ne, ko smo nekaj feštali. Jaz sem šel tja na audicijo, tudi čist flegma, tudi nisem nekaj glih baš izpadil tam, ampak bila mi je, pa bil mi je cilj, da dobim malo na prepoznavnosti še več, a ne? Pač da vidim, kak se produkcija dela, to mi je bilo najbolje, ne? To res, ja, pa cel dan traja, ne? Zjutraj ob 6 vstaneš, greš tam, kavica, make-up, ker je toliko tega dolg časa, pa kar nekrat neka napetost, pa strah, je tako nihanje psihološko, da v bistvu sva tista čustva so v bistvu res tam, a ne? Problem je bil, ker nisem točno vedel, kam kjer smer bo šel zdaj fotor kuha, ne. In nisem hotel biti preveč glasen, nisem hotel daš preveč klovensko izpaditi, ali pa sem se pa veliko naučil, pa spoznal neke folke pa to. Kdo bo zmagal? Mi je bil, račemo, Žan mi je bil fenomen. Nega, ko gledaš, ko bi klavir špilo pero, mi je bil zdaj šel ven sicer. On ima tako sposobnost, jaz ne vem, on vrže riš pa krumpir pa copate, pizde pa je ful dobro, ne. Ne vem, kako mu grata. On res ima tak smisel za mešati. Kaj bo nekem appearance manju, o tem pa še nisi razmišljal? O tem sem že razmišljal in v bistvu sem že povabljen zdaj na dva rojstna dneva. Vzanč enkrat sem celo bil in ko sem pripeljal tudi mali, mu ni bilo nič jasno, ono, ko prav čutiš tisto, nisem vedel, da sem lahko nekomu tako zelo, ne, nekaj posebnega. Ne. Ej, a še igraš bas? Samate še bend? Ne, že dolg ne. Ej. Sem gledal en star posnetek na RTV Slop. Glej, vdaje, tebe genim. In kot tekmovac tam si imel izbiro kjergakoli slovenskega glasbenika, da pride za špilat kot glasbene želje. Ne? In jaz sem si pa zaželel nas, valjda. Tako smo se naredili promocije. Starši ima še žive, imaš mamo? Ja, moja starša sta mlada, ful. No in kako oni da vidite, da s tem svojim danes fotor kuha spreminješ družbo? Dost njunih kolegov me gleda. Ne? Kao fotor je rekel celo, da je en prišel na šihto do njega, ko nisi povedal, da si ti od fotor? Pa folk me vpraša, a res tvoj fotor dela to leskovačko? Zanimajo me štiri tvoje asociacije. Prva asociacija na vrhunski marketing. Za mene je, rečemo, organski marketing, ne? Se pravi, neplačen marketing. Kaj pa je ti asociacija na vrhunski produkt? Vrhunski produkt ni nujno, da je kvaliteten, ne? Rečemo lahko, da zaradi ful dobro plačenega marketinga se pol neki zadeva smatra kot neki ful fajnega. Ne? Ti pa v bistvu vrhunski produkt me asocijera na kvaliteten produkt, a ne v prvi stvari. Kaj pa bi bila zate asociacija na zadovoljno stranko? Ja, to je pa stranka, ki se vrača. Ali pa stranka, ki priporočuje naprej. Ne? Kaj pa bi ti bila asociacija na Dream Business? Ja, svetovanje. Svetovanje? Ja, na podlagi izkušnja. Ne? Zdaj, to je rečmo mogoče tudi ena od tega, kaj bi želel iz tega danes fotor kuha. Dobiti je to, da je to moja ful dobra referenca, ne, lej. Tole se znal narediti, a ne, lahko to tebi naredim, no, in pač to, kar ti delaš. Bi te prosil, če sem karkoli jaz pozabil vprašat, pa bi ti rad odgovoril, da se sam vprašaš in odgovoriš. Dela bi me vprašal, kak pa kaj mačka, a ne? Kak pa kaj mačka? V redu, ušla mi je. In jo ni več? Je prišla nazaj. To znam vrati odpirati, to ne moraš vrati. Skoči na kluko, pa se odpre. In nekaj nisem bil pozorjen, je šla ven in je ni bilo do enih zjutraj. Ne. Riba me je ena crknula v mest. Pač sem rekel, da gre v Nemčijo delati, pa potem sem bil drugo, sicer malo bolj zlato, pa sem pač v Nemčiji zaslužila, pa ima več zlatih ljuska. Ne. A bi dal nek nasvet, neko poslanico svojo tem ljudem, ki to spremljajo? Tako, veš, ponovadi zmeno isto rečem, ne se kregat, radi se mejte,
ki fajni ga pojejte. Pa gledajte, danes Potter kuha. Hvala. Hvala tebi.